na to, da so danes podpisane pogodbe z producentom Dam in za drsališče z podjetjem Kota. Mislim, da nismo samo pravočasno prišli v gledališče, da smo še lahko spili pijačko prej in da se lahko od danes naprej veselimo čarobnega decembra in prosim, da tudi vi to podpirate, ker res ne bi rad, da še enkrat občina nekaj se trudi, dela, želi dobro, plača to, na koncu pa izpade, kot da je kaj narobe, ker nič je narobe, čarobni december bo čaroben, kolikor si ga bomo znali sami čarobnega narediti.